Dobro večer, spoštovane gledalke in gledalci ter vabljeni k ogledu skoraj uro dolge oddaje Koktajl, ki jo prenašamo neposredno in jo lahko spremljate na programu televizije Maribor vsak torek ob 20:05. Morda premalokrat poudarim, da tudi naši izvajalci pojejo in igrajo v živo, kar je pri glasbenikih že prava redkost. Eden tistih, ki se je opogumil in bil pripravljen sprejeti izziv, je Damir Kovačič z legendami. Kot boste videli, po videzu nekoliko spominja na preminulega makedonskega pevca Tošeta Projeskega. Časopisna hiša Večer bo letos že 18-tič podelila večernico, nagrado za najboljše izvirno pesniško, prozno in dramsko besedilo za otroke in mladino. Za vse druge podrobnosti pa je z nami Melita Forstnerič-Hajnšek. Dobro večer želim.
Dobro večer. Koliko sploh še beremo dela, ki so narejena za otroke in mladino? Ja, gre za to, kdo bere. Ali berejo odrasli, ali berejo otroci. Verjetno berejo nekaj časa starši otrokom, potem pa otroci sami to otroško in mladinsko književnost, o kateri se pogovarjava danes. Ne? Torej, v bistvu pravzaprav še vedno je priljubljena. Absolutno. Jaz mislim celo, da ne mislim tega samo jaz, ampak velja splošno, da je verjetno najbolj bralno obdobje, obdobje, ko človek nasploh najbolj bere, je obdobje zgodnje mladosti. Rečva, ne vem, osnovna šola, vse tri triade, recimo. Potem se začne malce, potem ta virus bralni nekoliko pojenja. Ja, ampak zakaj takrat beremo? Ali pa smo brali? Zakaj smo brali? Verjetno smo bili malce bolj radovedni. Verjetno smo imeli nek vzorec iz otroštva, vsak svojega, eni boljšega v smislu branja, eni slabšega. Nekaterim so starši brali že kot dojenčkom. Jaz mislim, da že enomesečnim poznam. Tudi sama vem, da sem brala svojima sinovoma še tako rekoč v zibelki ali jima pripovedovala. In jaz mislim, da se govorim najraje res o bralnem virusu, da ga je treba zelo zgodaj. To je edini virus, ki ga moramo zadržati, ne? Absolutno, tudi v sebi. Absolutno. In upamo, da se in veva dobro oba, da se začne naše obdobje radovednosti za literaturo v pravljicah. V enem, v bistvu, zelo kičastem obdobju, ki mora biti kičasto. Ne? Celo govori se, da recimo prva leta življenja ali pa rečemo, ne vem, dve, tri, štiri, pet leten otrok, recimo, ima rad ponavljajoče se, zelo slikovite, pisane, močno ilustrirane in pa seveda tudi dobro podajane pravljice, kar je pa tudi danes zelo pomembno in tukaj moram takoj povedati, da imamo Slovenci, mislim, da v evropskem ali pa celo svetovnem merilu izjemno vrhunsko, pionirsko, se še zmeraj reče, to je edino področje, kjer se je izraz pionirski ohranil. Skratka, pionirsko in otroško mladinsko knjižničarstvo imamo izjemno, izjemno razvito Slovenci. Kaj pa potem takem pisatelji, pesnike, so kakovostni, so recimo temu na ravni tujih? Absolutno. Absolutno so kakovostni, najkakovostnejši. Omeniva samo, ne vem, Toneta Pavčka, ki je bil naš prvi nagrajenec večernico leta 97. Prav neverjetno naključje, da smo res čisto brez računa. Bila sem takrat v prvi žiriji, predsednik je bil dr. Igor Saksida. In se spomnim, da je tako spontano smo te majnice fulaste pesmi nagradili, da jih bolj ne bi mogli. Pa sem nam takrat moram reči, da celo, ko je bila nagrada sveža, najzanimivejša, tudi medijsko najodmevnejša, so nam mnogi očitali, da smo dali preverjenemu, ne, kanoniziranemu avtorju in da to pa je res lahko dati enemu Pavčku, ja. Ne, ki je nekoč Čurija Murija napisal in to. Ampak ne, mi smo z majnicami dokazali, mislim, da potrjujemo to še zmeraj, ker so lani bila najbolj brana knjiga oziroma najbolj izposojena knjiga v slovenskih knjižnicah, kar mislim, da večjega komplimenta večernica in mladinska književnost ni mogla dobiti. No, večernica je nagradila tudi Desomuk pa Janjo Vidmar dvakrat, Ferja Lanška, pa ne bom vseh našteval, ne, ker bom potem koga izpustil, pa bo tisti jezen. So to ta imena, o katerih se bomo ali pa se bodo učili recimo čez 100 let, čez 50 let? Jaz zdaj tak strašen videc profet ne upam biti, ampak bi rekla, da imajo vse tiste sestavine, ki jih mora imeti odlična literatura za otroke. Morda pa je en problem drugje, da recimo naši mladinski pisatelji, zlasti tisti, ki se ukvarjajo izključno z mladinsko književnostjo, recimo Janja Vidmar, da imajo mogoče ena težava v tem, da še do zdaj nihče ni dobil Prešernove nagrade. Ne? Recimo, ne vem, resnično, v vsem dolgem obdobju podeljevanja Prešernovih nagrad, recimo, nobenega velikega mladinskega književnika niso niti za malo Prešernova, za nagrado Prešernovega sklada niti nominirali, se mi zdi. No, mogoče sem se tu, nisem čisto natančna, ampak zagotovo pa nihče še ni dobil. Kar nekaj pove predvsem o odnosu, rečiva, odrasle kritiške javnosti, ne, do mladinske književnosti. Tukaj je problem, ne? Medtem ko druge, absolutno ne, niti v branosti, niti v sposojanosti v knjižnicah, niti tudi kupuje se, povedali bodo celo knjigari, kar je, oziroma založniki in knjigotržci bodo povedali, da se v bistvu mladinska knjiga izjemno dobro prodaja, še zmeraj. Tudi ko gledamo top 10, ne vem, najbolj prodajanih knjig, so mladinske knjige, med slovenskimi so mladinske zelo pri vrhu. Zato pa je tukaj večernica, ki nagrajuje
ne, ki ima že določeno težo po vseh teh 18 letih ne, in teh nagrajencih. Kaj boste letos iskali, do kdaj je razpis odprt, kdaj bo podelitev? Razpis je ravno kar v teku. Zdaj se bo zaprl razpis. Zdaj se bo 20. aprila se zapre in potem naša petčlanska žirija sede in začne sejat med to izjemno. To si sploh noben ne predstavlja, kako naša žirija v bistvu gara. Mislim, da mnogo bolj gara kot žirija Kresnika, Veronikine, Jenkove nagrade, pa nočem zdaj delati med nagradami ne, nekih konfliktov, ampak mi dobimo na mizo, reci in piši 300 naslovov. Ne? In res, da je med temi 300, bi rekla kar dve tretjini morda, takih, ki ne ostanejo na situ, ne? Ampak vendarle je to res garanje in to je v treh krogih, to počnemo, v glavnem imamo cela poletja izpolnjena z branjem mladinskih knjig. Do 20. aprila torej, je še možno predložiti svoje delo, absolutno, da ga vi potem seveda preberete. Podelitev, kdaj, kje? Podelitev je septembra, točnega datuma še ni, v zadnji tretjini septembra je ponavadi. V okviru srečanja oko besede, ki ga moram absolutno omeniti, ker je ravno Feri Lanšček, ki je v bistvu oče očesa besede, to je srečanje, veliko masovno srečanje mladinskih književnikov slovenskih. On si je v bistvu leta 96 skupaj z urednico Otroka in knjige, Mariborčanko Darko Tancer-Kajnih, projekt zamislil in zato navdušil nas na večeru v kulturni redakciji in seveda smo bili takoj za. Takoj smo bili za in tako se je zadeva začela. Torej, jeseni bo več znanega, do 20. aprila pa vsi nadobudni pisatelji za otroke in mladino, ne, veste kam, na večer. Hvala lepa za obisk in pogovor. Morda na ključe ali pa tudi ne, na razpis za večernico, tako mi je zaupal pred oddajo, se bo prijavil tudi Damir Kovačič, ki je lani izdal pesniško zbirko besedil vseh svojih sklad. Ali mu bo uspelo, bo znano jeseni, kot rečeno, v Murski Soboti. Ko vprašam te, kaj je povej, si brez vesel, obraz postaja ble, duša prazna si, ki briše vse sledi, narisala svoji, kot pod večnosti, drugo dlan želiš, da Boža te, ko spiš, za ljubezen novo gri, žal za mene ne, nisi več zaljubljena, ne ljubljena. Srce se bojiš, zaljubiti se, nisi ljubljena, nezaljubljena, te je strah povedati na glas, hočeš biti ljubljena, spet delila bi srce, se bojiš, zaljubiti se. Si, ki prišel se sledi, narisala svoji, kot pod večnosti. Drugo dlan želiš, da Boža te, ko spiš, za ljubezen novo gri. Žal za mene ne, nisi več zaljubljena, ne ljubljena. Te je strah povedati na glas, hočeš biti ljubljena, spet delila bi srce, se bojiš, zaljubiti se, nisi ljubljena, ne zaljubljena, te je strah povedati na glas, hočeš biti ljubljena, spet delila bi srce, se bojiš, zaljubiti se.
zaljubljena, te je strah povedati na glas. Hočeš biti ljubljena, spi delila bi srce, a se bojiš zaljubiti se. Nisi ljubljena, ne zaljubljena, te je strah. Delila bi srce, a se bojiš zaljubiti se. V zadnjih letih se v Sloveniji ob nogometu, rokometu in košarki vse bolj uveljavlja še en ekipni šport. Gre za odbojko, ki predvsem poleti ponuja obilo zabave in sprostitve. Z mano pa je trener in odličen igralec tega športa, Peter Možič. Dobro večer. Večer. Kdo ima v Sloveniji največ zaslug za dvig priljubljenosti, popularnosti odbojke? Jaz mislim, da ena velika sprememba se je nastala v trenutku, ko se je odločil ACH, da vloži denar, takrat še bivši Avtokomerc, da proba nekako združiti vse najboljše slovenske reprezentante, ki so igrali po tujini v en klub in da ta klub poskuša narediti neke velike uspehe in dejansko jim je tudi uspelo. Zmagali so pokal top teams in na koncu se vrstili tudi v Ligo prvako, ker so osvojili četrto mesto in na ta način se je tudi nekako televizija priključila temu spektaklu in tudi bi rekel, razširila odbojko med širše množice. Predvsem med mlade se mi zdi, da je potrebno širiti ta šport. Je navdušenje, je zanimanje pri njih? Je. Odbojka, moram reči, da z leti pridobiva na popularnosti. En od razlogov je mogoče tudi ta, da odbojka ni draga. Torej, problemi so v smučariji, problemi so v tenisu, problemi so tam, kjer je treba dosti vlagati. Predvsem pa zaradi tega, ker mora vlagati starši. Medtem ko odbojka na koncu ne predstavlja nek velik strošek za starša. Kroški so po šolah, učitelji so več ali manj že tam, torej tudi ni nekih velikih prevoznih stroškov, da bi starši morali voziti otroke. Rabimo mrežo, rabimo teniske opremo in na koncu par žog in odbojko lahko jih že igramo. Pa ščitnike še, ne? Ščitnike je že fajn, ampak ampak kolena vse zdržijo, ne? Sploh pri tem mladih se že zaceli. Ja, povejte mi, ko vas starši vprašajo, ne? Zakaj ne dam svojega otroka kot bojki? Kaj mu rečete? Odbojka za razliko od ostalih športov, če rečemo, da jih primerjamo samo z žogo, torej športi z žogo, je razlika v tem, da ni kontakta, torej tu ni potiskanja, tu ni lomljenja reber, recimo kot je pri rokometu, sedaj je tudi rugby v Mariboru, se pravi, ta šport je definitivno bolj agresiven, košarka, pravda, tudi vidimo doskrat marsikaj na košarki, na govorimo, rokomet, ne, tudi maske na koncu nosijo, ker prije do poškod. Torej, tu poškod ni, to so, kvečemo, kaki verbalni delikti ali pa kak štos pod mrežo, da koga malo pohodiš nenamerno, da ne more odštartati. Drugače pa, bi rekel, tega ni, razen tisti, ki udari res močno, lahko koga tudi zadane, malo močneje, ampak to ne predstavlja nekih, bi rekel, možnosti, da se nekdo poškoduje. Torej, zelo redko se odbojkari poškodujejo. Pa še nekaj mi je zelo zanimivo pri tem športu, ne? Dekleta in fantje so veliko časa zelo podobni pri tej igri, ne? Glede moči, ali pa to samo moja na mojem zeljiku. Ne, zaslo. Definitivno. Jaz sem določeno v enem obdobju ločeval te skupine, fante in punce. Zdaj jih ne. Torej, te motivi so zelo zanimivi. Sploh v tam obdobju proti koncu osnovne šole, torej ona že gre tja zaradi tistega fanta in na tak način dobivamo tudi večjo populacijo. Res pa je, da so v obdobju rasti, se pravi 7., 8. razred, punce celo močnejše. Torej veliko je sparing tekem, kjer punce nažgejo fante v istem časovnem obdobju. Tudi zato, ne, dekleta lahko pridejo kot bojke. Tako. Gledalke in gledalci, za vas imamo v tem trenutku tudi pripravljeno nagradno igro in vprašanje. Telefonski številki sta 02-420-12-44 in 02-420-12-50. Nagradno vprašanje pa se glasi, koliko igralcev ali igral, ki je v igralnem polju v odbojki na mivki pri mešanih dvojicah. Nagrada pa je majica, tukaj vam televizije Maribor. Peter pozna odgovor, morda vam bo celo kaj namigno. Ne? Za kakšno vrsto odbojke se najpogosteje mladi odločajo? Torej, obstaja jih, ne?
Opcije je kar nekaj. Ne, danes je, ni problem postaviti mrežo na pet med dvema drevesoma, igrati odbojko v parku, torej park volej. Ja. Igramo odbojko na Mivki, to je že dosti popularno, tudi olimpijski šport je. Obstajajo že turnirji, kjer se igra v vodi, water volej. Mislim, da na bazenu na Ravnah so to že odigrali. In pa letos so nas povabili tudi na turnir na Pokluko, kjer se igra snow volej. Torej vse različne podlage, pa še vedno odbojka. Recimo Slovenci bi si lahko tudi kakšno novo zmislili, ne? Glede na to, kako smo... Blat volej ali pa recimo, močvir volej, ne? Recimo, recimo, dajmo to v neko... Ja. Recimo, ja. Kako dobre mlade imamo? Kako dobri mladi so, recimo, vi prihajate iz Hoč, tam trenirate, kako dobri so vaši? Če gremo konkretno na moj klub Formis v Hočah, čeprav sede še v Rogozi, igramo pa v Hočah. In to je ena občina? Torej, to je ena ne, občina. Je, ne. Hoče Slivnice, to je ena občina. Torej, naše punce bodo v vseh kategorijah. Imamo kategorija mini, mala, starejše deklice, kadetinje. Razen mladink, ki so se vrstile od 13 do 16, se bo vrstile med 8 ekip v Sloveniji. Torej, dela se dobro, bazen je velik, do Slovenske Bistrce, kompletno Dravsko polje, tudi nekaj otrok z tega Mariborskega, z tega dela Maribora, ki gravitira proti Hočam. Torej, rezultati so, otroci so pridni. Ideja Formisa je imeti dobro odbojkarsko šolo in imeti svoje, svoj pomladek v prvi vrhunski ekipi. Naj še enkrat opozorim, nič 2420 1244 in nič 2420 1250, to sta telefonski številki za nagradno vprašanje. Nagrada je majica, pa ni tako zelo zapleteno, ne? Naj še enkrat ponovim tole nagradno vprašanje. Koliko igralcev ali igralk je v igralnem polju v odbojki na Mivki pri mešanih dvojicah? Ne? Ja. Ne, zdaj, malo več bi bilo verjetno tipanje, ne? Če bi vprašal, koliko mer je eno. Ne, igrišče imamo, pa nekoga že na telefonski zvezdi. Dobro večer, želim. Dobro večer. Vaše ime? Samo. Samo, pozdravljeni. Torej, razumeli vprašanje? Lahko povite? Ja, lahko. Koliko igralcev ali igralk ki je v igralnem polju v odbojki na Mivki pri mešanih dvojicah? Ja, dva. A ne? Pri mešanih dvojicah igralno polje je... Aha, štiri. Štiri, ne? Ja, čestitam za pravilno odgovor. Majice, televizije Maribor je vaše, lepo se imete radi, igrate mimo grede odbojko. Ja, polete. Poleti, samo poleti. Se to je, ne, tale. Hvala, lahko noč, srečno. Hvala. Se to je ravno, ne, zanimivo, ne, tale odbojka na Mivki. Ampak v dvorani pa bo že v soboto in nedeljo v Hočah tudi pestro, ne? Ja, torej, odločili smo se, da organiziramo polfinalni turnir v Hočah. V kategoriji kadetin, ker sem jaz tudi trener, z idejo, da poskušamo priti v finale. In zato smo se malo angažirali, tudi starši, da naredimo malo večji spektakl z DJ-jem, z vsem tem, kar spada zraven. Torej, definitivno, po vzoru bolj Amerike, ali kaj? Ja, Amerika nam je kakorkoli vzor glede vseh teh stvari, tudi glede načina dela, glede načina treniranja in tudi glede te organizacije, turnirja. Torej vsi v soboto in nedeljo v Hoče. V nedeljo. V nedeljo v Hoče telovadnica osnovne šole. Telovadnica osnovne šole, velika, lepa, nova, ena najlepših, prav narejena za odbojko. O, krasno. Tako da tja, mimo grede, zadnje vprašanje. Alen Pajenk igra odbojko, sem slišal zaradi vas? Ja, Alen Pajenk je bil atlet, skakal je višino, zelo velik potencial. In v enem obdobju je kolebal ali atletika ali odbojka, prihajajo na oboje treninge. Potem sem se s trenerjem atletike skozi nadigravala, torej jaz sem mu podaril ščitnike za začetek. Ne. Potem sem se rekel mojo trenerko, ker tako velik trener, ker ni bilo, on se je zelo velik že pojavil. Prvič, ko se je pojavil, je mogel skloniti glavo na osnovni šoli Bojana Iliha, da je sploh prišel v telovadnico in kot da se mi prikazal bok, ne, take otroke pravzaprav jaz iščem. In na koncu sva nekako pripeljala to odbojko do te mere, da je danes en najboljših slovenskih odbojkarjev. Tudi edini, ki se je vrstil drugič zapored v Ligo prvakov. Ok, super. Najlepša hvala za obiski pogovor, pa Alen, se vam mora še enkrat zahvaliti, če se vam še ni. Hvala. Ja, hvala. Če niste vedeli, državni prvak v odbojke na Mivki je leta 2003 z Alenom Pajenkom postal tudi Damir Kovačič, ki pa je po končani športni karieri poprijel za mikrofon in danes je tukaj z nami.
Se že dan ni, novo jutro, se zbujam sam. Ti pozna si, takšne te ne poznam. Povej mi, kdo te objemal je so noč. Saj vidim sledi, njegov objem je bil vroč. Maneš, stoji, ust na obrazu, ti ne skrivaš pred menoj. Sediš in po mojem porazu, zakaj igraš se z menoj? Zakaj bežiš pred menoj? Oh, oh, oh. Kdo krade te dan za dnem, ko nisem ob tebi? Kdo ljubi te, ne poviš, ti lažeš ne sebi. Kdo krade te vsako noč, ko nisem ob tebi? Vsako noč, ko te od meni ni, srce izgublja moč, take ljubezni ne želi. Povej mi, kdo te objemal je so noč. O, vidim sledi, njegov objem je za te vroč. Minute pa namenjamo dobrodelni akciji Društva Vesele nogice in nasmehu, ki se trudi pomagati petletni Naji deklici s peto stopnjo cerebralne paralize. Dober večer želim Najini mami, Spomenki Valušnik in Tini Orter iz Nasmeha. Dober večer želim še enkrat. Dober večer. Dobro večer. Gospa Spomenka, kakšna je pravzaprav Najina zgodba? Naja je vesela, razigrana deklica, ki si želi lepega življenja. Na žalost je bilo to oduzeto ob rojstvu, zaradi prepozne reakcije je trpela hudo pomankanje kisika in posledica tega je peta stopnja cerebralne paralize zaradi obsežnih poškodb možganov. V prvih dveh letih je Naja preživela več tednov mesecev po bolnišnicah, borba za prvih mesecih za življenje, potem
za neko, nek napredek, epilepsija, osteoporoza. Skratka, da ne zaštevamo, mislim, da vse, kar je prišlo mim, se nas je malo prijelo. S kakšnimi težavami se ubadate vi? Jaz kot starš se predvsem ubadam s tem, kako naj omogočiti lepšo prihodnost. To pomeni, da bom imela čim manj bolečin, čim manj operativnih posegov in čim bolj lepo pisano, razigrano in veselo otroštvo. In to je moj cilj in to je moj, rekla, vse moje sile, želje so usmerjene v to, ker sem ugotovila vseh teh dobrih 4 letih njenega življenja, da če vlagaš v otroka, ki je še tako slabem stanju, če ti mu lahko rečem, uporabim ta izraz medicinski neperspektiven ali pa nima možnosti za napredek, ne, jaz trdim kot starš, da to ni res. Vsak otrok še v tako slabem stanju in naša Naja je bila ena tistih, ki je bila v izredno slabem stanju ob rojstvu, kome je preživela, borila se je za življenje, pokazala je voljo do življenja, tako je ob rojstvu, ne, in smo ugotovili vseh teh letih truda, z urami dela, na različnih tehnikah, z različnimi terapevtskimi pristopi, da se da iz nje dosežiti veliko in tudi ona zdaj, moram reči, da tudi odločno pokaže svojo voljo, željo in ta njena, bom rekla, ta njena iskrica v njenih očeh, ta njena dobra volja, ti v bistvu dodatno motivira, da ne odnehaš in da ustraješ še bolj. In ne bi šlo brez vas, ne? Ne bi šlo, če vi ne bi takrat pustili službe, ne bi šlo brez tega, če se vi ne bi odrekli, ja, marsičemu in potem in jo vozili na terapije, ki jih morate sami plačati. Ne? Ja, žal je tukaj v tem našem sistemu zdravstvenem je problem ta, da je otrokom premalo omogočeno. Kakorkoli zagovarjajo v javnostih in v medijih, zavajajo javnost, bom kratko povedala, da je dovolj, da je poskrbljeno za te otroke. To ni res. Razvojne ambulante so inštitucije, ki sprejemajo otroke na hospitalizacije strnjene, ampak tega je premalo. Če želiš pri otroku doseči napredek in to stroka ve, je potrebno vsakodnevno delo. In to vsakodnevno delo našim otrokom, dostop do strokovnega kadra ni omogočen. Predvsem takim, ki so v težkem stanju, tako kot je naša Naja. In zato so potrebna lastna sredstva in sredstva seveda bližnjih, pa tudi dobrodelne akcije, kot se bo zgodila tale naslednji četrtek in ne gre brez takšnih ljudi, kot je Tina iz Nasmeha. Kako ste se v bistvu vi našli, kako ste se spoznali? Lani sem imela prireditev na Uri Soča in tam je bilo tudi nekaj staršev, ki so člani Veselih nogic, katere predsednica je gospa Spomenka. In potem smo nekako se našle in mislim, da mislima iste stvari in so se zelo podobne in skupen jezik in o projektu se je steklo 1, 2, 3. In tale projekt, tale dobrodelna akcija v bistvu bo v četrtek, naslednji četrtek, je tik pred vrati, kaj se bo zgodilo? Ta prireditev bo naslednji četrtek ob 19. uri v dvorani Tri lilije v Laškem. Nastopali bodo priznani domači ansambli, kot so Modrijani, Saša Avsenika, Navihanke, Okrogli muzikantje, ansambl Zupa, Nenemir, potem tudi Ditka, Blaž Jamnikar, Pukl, evropski prvak do 10 let v harmoniki. Potem bomo imeli tudi stand-up komika Kuzman Uroša, mažorete društva Trg Sevnica, v glavnem veliko nastopajočih. Pa tudi medvedek bo, ne? Ja, tudi medvedek bo, samo malo bo zrastel. Naravni? Ja, v naravni oziroma, ja, naravni velikosti, tam 1,80 m. In ti prispevki, ne, od prodanih vstopnic, pa tudi preko SMS-a lahko glasujejo na telefonsko številko 1919, pošljejo nogice ali nogice 5? Nogice ali nogice 5, za nogice 1 euro, za nogice 5 5 evrov na 1919. Zakaj boste porabili ta sredstva? Sredstva, ki se bojo pridobila s pomočjo tega koncerta, bojo namenjena najinemu napredku. S tem si želimo zagotoviti varno, bom rekla, da za naslednjih nekaj let ne rabimo razmišljati, ali bomo imeli čez pol leta, da se dogovorimo za termine ali ne. In to je neka varnost, ki jo v bistvu rabiš kot starš otroka, tako kot je naša Naja, da lahko si zagotoviš, ker terapevtov je premalo pri nas v Sloveniji, da dobiš proste termine. Je tudi, tako kot bom rekla, že v javnem zdravstvu je gužva, že v zasebnem je ratala, bom rekla, gužva in se je treba zagotoviti termine, da si terapevti lahko planirajo in da si ti miren kot starš, predvsem, da sem mirna,
da ne rabim vsakodnevno si bom rekla, obremenjevati možgane, da lahko to svojo energijo pozitivno in vsa vrsta trud in usmerim v najo v čim boljšem stanju, ker naja izredno čuti ta moj nemir ali pa nervozo in to se na njo prenaša in ni dobro. Ne. Zato želimo, torej še enkrat, naslednji četrtek, 10. aprila v dvorani Tri lilije v Laškem, pridite, pomagajte in vrnimo nekaj upanja. Vi ga gotovo imate veliko, ne? Ja, jaz sem večni optimist. Najlepša hvala obema za obisko studio Pogovor, pa čim bolj uspešno želim. Hvala. Naj vas torej še enkrat, dame in gospodje, povabim na dobrodelni koncert, ki bo, kot rečeno, že nekakrat prihodnji četrtek ob 19. v dvorani Tri lilije v Laškem. Tvoj nasmeh, tvoj dotik, saj je tvoj iskren objem. Izgubljen moda oba, vero v Boga, vsaka beseda pelje v konec sveta. Pogrešam na smeh, tvoj dotik, saj je tvoj iskren objem. Izgubljam muta oba, vero Boga, vsaka beseda pelje v konec sveta. Zdaj priznam, da ne znam, živeti brez poljuba tvojega, ti ne priznaš, da ne znaš, ljubiti. In še konec, spoštovane in spoštovani, na vrsti je pogovor z nekdanjim odličnim športnikom, danes pa predvsem pevcem in piscem besedil. Damir, dobro večer želim. Ja, dobro večer, dobro večer. Kakšen spomini na tisto leto 2003 odbojka na tej vrhunski ravni?
Kjer so to spomeni? Spomnim se na plažo, Karibska plaža v Simonovem zalivu. Tiste v tangicah, hune, vse, kad plešajo pa v... jaz sprašujem bolj o športu, meni je samo to ostalo spominu. Ja, ne. Zakaj si potem od športa še v glasbi? Ne vem, kaj te potem šport ni več zanimal? Odbojka ni bila več tako... Ma kaj, češ le, osvojil sem vse, kar se je osvojil dal. Ja. Dobil sem vse pokale, vsa prvenstva, kar jih je bilo še na tem naši zemeljski obli. Pa sem rekel, ne, zdaj grem pa pet, kaj pa če imam pet minut časa, bom posnel skladbe, pa grem. Ampak že prej si pel, ne? Še preden si, ne aktivno, ne? Ampak tako bolj zase, recimo, temu, ja, ne? Bolj potušem, pa bolj tako, ker sem me ni videl, pa sem se skrival, pa mi je bilo sram. Danes si tukaj z legendami, ne? Res je, ja. Pa tebi skupine v bistvu niti niso tako zelo ne tuje, ne? Čeprav si samostojni izvajalec. Ne? Ja, zdaj imam to srečo, da me spremlja tak band, kakor so legende, evo. Ja, hvala vam, fantje. Ne, res je, pač, lej, iz ene skupine v drugo, tako se učiš, tako rasteš, pa pač. Ampak kako mora iti? Zdaj si samostojni pivec, poješ pop, ne? Včasih si pa bil kaj? Pa zdaj bolj pop rock, je taka, včasih je bil pa res bolj pop, pa na R&B razvrst, pa ne vem, če sem imel dober dan, sem še kakšno opero odpel, pa to bilo to. Ne, ampak jaz mislim bolj na boj bende, veš? Ja pa sej! Kdaj je bilo to? Veš kva, to je bilo pa res leta 2000, pa še neki, zdaj ne vem na pamet več, kdaj je bilo. Smo bili malo še mladi, pa neumni, pa smo rekli, ma neč, bomo posneli neki, pa vedeli smo, da smo lepi, pa smo šli pred kamere. In tista turneja, seveda, ne, se je potem zaključila. Si po naravi individualist? Ja, hlej, mislim, da kar sem, no. Rad delam stvari, pa da jih imam pod kontrolo, tako da... mislim, da sem, ja. Samo sebe si najbolj, ne, zihr, kot bi rekel štarce. To ja, to je ja. Pa, to pa vedno. Lanskega 1. aprila ja. Si izdal CD. Zdi 1. april, recimo temu primeren datum za izdajo? Sveda je. Ja, ne. Pa prav zanimivo je bilo, da je bil odziv zelo dober, ne, ker jaz sem ta album napovedal. Si smo rekli, glej, Kovačiča, ja, ne, klega, ne, fanta, ne, spet se je izmislil nekaj, ne, ja. Hoče pozornost na sebe in potem pač je bila prva priska šala, pa vsi se zares vzeli, ne, in vidiš, da je obrodila sadove, ne. Kaj pa zdaj? Zdaj pa akcija, vidiš, fantje me spremljajo, špilamo okoli po Sloveniji in vikendi so naši in ni prva preskih šal več. Imaš rad, da te primerjajo s to še to? Nimam rad. Nimam rad tega. Ma ne, to je ena taka... A si v tem na začetku se vrdil napak, ali kaj? Ma ne, to je ena tak, ne vem, kaj ne rečem. Jaz sicer ne vem, zakaj to me opozarja ali pa zakaj mi take primerjajo, da jaz ne vidim nobene podobnosti, mislim. Jaz tudi ne. In se prav čudim, to je verjetno prva aprilska šala pravzaprav, verjetno to, no. Ne vem, ja? Ne drugi povej. Pišeš sam sebi besedila, tekste? Ja, matram se, pišem se. je to res muka ali kaj? Ja, lej, če hočeš narediti eno čustveno balado, moraš trpeti, ne, pa da napišeš dober tekst. Pa kako lahko narediš eno čustveno balado, če nisi prej bil nikoli prizadet, ne vem, neljubljen? Jah, napišeš, ne, pač pa ne, če ti verjamejo, ti verjamejo, ne, če ne, pa ne, pa ne. Moraš odpeti toliko, da ti bojo verjeli, ne, veš. Tebi verjamejo? Do zdaj mi še vsi verjamejo, ja, če sem napisal. Če nekdo napiše, recimo, da bi nek znan tekstopisec napisal tebi skladbo... Super bi bilo. Bi bilo super. Bi bil lahko tako odpel kot svojo? Ja, če bi mi dovolil to svobodo, ja. Ker sem že imel tako priložnost, ampak... A imajo zahteve potem? Ja, tako je. Več ali manj imajo zahteve. Tako producenti kot tekstopisci, da v bistvu se določene stvari zapojo tako, kar oni hoče. In tukaj je pač malo problem. Včasih. Torej ste pivci na koncu koncev marionete na odru? Na odru, ja. V studiju pa druga zgodba. Okay. Hvala, legende. Hvala, Damir. Kot ponavadi se bo tudi današnja oddaja končala z glasbo, zato vam že zdaj želim lep preostanek večera in čim lažjo noč. Srečno. Ljubila bi, ko da te je sram, se mi zdi.
za te je sram. Saj li pa si, to ti priznam. Pozabi strah i novjevi me, oku vratu da poljubim te. Srce u meni te potrebuju se kak si. To želim ne za se, pusti ljubizan da diha. Tvojem srcu ko začuti me. Za me naj se odpira, prestrahu u svoj svijet. Yeah.